Spoštovane gospodje, slišali smo in na tem mestu danes odstopam iz podpredsednika ribiške družine, zapuščam tukaj kot predsednik delovnega predsedstva, ker smatram, da v tej družini več ne moram delati. Nekateri tukaj, ki so vložili po 30 let v ribiško družino, se borili z volanimi nogami, podlovili ribe in tako dalje, danes doživljamo neko revolucijo na nek neprimeren način, bom rekel, nečast način, nespoštljiv način in taki družini jaz ne morem biti. Lahko imate to družino, izvolite imeti, jaz se podhajam. Hvala. Naučite se, kaj je, da nisam krab na svetu, da še obstaja kaj druga, manjšega. Jaz zaključim ta današnji skup, skličemo ga ponovno tudi izredno sejo, to ga postica postavimo. Vse bojo te si napolnjati. Nemaj, ti to. Bum pa li vodu, kaj skontra. Kaj se jeba, kako bolje. Thank you.